Dobrodošli. Danes si boste ogledali tretjo tekmo slovenske reprezentance na olimpijskih igrah gluhih v Sofiji. Na tretji tekmi, ki je zelo zahtevna, po dveh porazih proti Ameriki in Rusiji, enostavno ni še nič zgubljeno. Slovenska reprezentanca mora danes zmagati in še naslednjič Kenijo danes in jutri Avstralijo. Na to pa bo sistem določil, katerih bo prvih 8 reprezentanc šlo naprej v četrtfinale. Zakaj tak sistem? Naj vas kratko samo informiram, da pred olimpijado sta bili formirani dve skupini po 6 reprezentanc. Na to je odstopila Španija, teden dni po žrebu, ter po narodnosti organizatorja sta prišle v sistem še dve novi reprezentanci, Grčija in Avstralija. Tako so spremenili celotni sistem tekmovanja in postavili 3 posebne skupine. V vsaki prvi skupini 5, nato 4 in v tretji prav tako 4. Najboljših 8 reprezentanc, ki se bo vrstilo v dano tekmovanje, se bo vrstilo po sistemu števila statističnih točk. Če Slovenija sedaj dvakrat zapored zmaga in za dobro razliko košev, bo lahko nadaljevala tekmovanje v četrtfinalu 1. avgusta z prvo tekmo. Kdo pa bo nasprotnik v četrtfinalu, bomo videli po zaključku tega turnirja. Sedaj pa se pripravljamo na tekmo in želimo našim fantom veliko uspeha, dobre igre in pa tudi možnost, da če bo visoka razlika, da bo tudi rezervna klop prišla do igre in pokazala to, kar znajo. Uživajte v tekmi. We'll be right back.
116 proti 35 za Slovenijo. Slovenija je zmagala na današnji tekmi. For us, it was a learning experience, and the game was a bit technical for us. You know, as we are a young team, the DEF basketball just started two years ago, and this is our first international match. So it's a good experience. It was nice. We have learned a lot from what we have seen, and we try and implement what we have seen from the Slovenia team and the other team we have been playing, like the US. It's a good experience. I hope next time we meet, we match a much better team. Yeah, it's a good one. Na današnji tekmi proti Keniji sem zadovoljen za svojo igro. Imel sem dober dan. Tudi ekipa se je lepo podajala igro in smo bili dobre volje in naredili smo kar veliko razliko, tako da sem zadovoljen z rezultatom. Reprezentanca Kenije je sicer, bom rekel, vidi se, da so nova ekipa, mlada ekipa in so nekako vstopali v ta sistem. Prvi smo z njimi igrali, tako da smo tudi za nas, bom rekel, postopnovali našo formo. Na tekmi proti Keniji sem prvič v moji karieri imel krstni nastop na olimpijadi. Zelo sem vesel možnosti trenerjevega poklica, da sem lahko igral. Trener mi je dal naloge, da sem igral v protinapadu in to je moja naloga. In tudi uspel sem dati nekaj košev. In vesel sem, da sem uspel, mislim, da 5-7 košev tudi prispevati k slovenski reprezentanci. In te koše podarjam mojemu očetu, ki ima jutri rojstni dan. In zelo sem vesel, da smo lahko premagali Kenijo. Današnja tekma s Kenijo je bila v bistvu bolj prijateljske narave, saj Kenici niso dorasli še evropski košarki, tako da smo večino tekme odigrali z rezervno postavo, ki je odigrala dobro, borbeno, mogoče v zadnji četrtini malo popustila, ampak naredili so tisto, kar sem zahteval od njih. Zdaj se bolj vse skupaj, naše misli so bolj zbrane in skoncentrirane na četrtfinalno tekmo in čakamo našega nasprotnika, da vidimo, kdo bo naš nasprotnik. Imamo normalno še eno tekmo proti Avstraliji, ki jo jutri ob 2. uri, ki jo bomo poskušali dobiti, v kar verjamem, da jo bomo dobili in smo sposobni premagati Avstralijo. Na to se bojo po vse smeri, mislim, naše misli, preusmerili na četrtfinalno tekmo. In se vidimo v četrtfinalu.